Živjo in en vroč, prečudovit poletni pozdrav iz občine Krško. Živjo. V moji družbi pa naša prečudovita operna pevka in to je Irena Jebua Tiran, ki je vajena take vročine, ne? Ja, absolutno. Vsto obožuješ to vročino. Tako je. Takih gostov je malo. Ide so se odločili, da greva danes po poti štirih bohorskih slapov, ampak enega bova izpustili, ker bi drugač hodili 6 ur, ne, tako bova pa skrajšali na 2 uri. Tako je. Avto so pustili tukaj in greva zdaj do prvega slapu, ki se imenuje Bojanca, pol pa še do pekla. Zaključili bova pri Bojavniku. Ja, v Bojavnik bova pa spustili, ker bi drugač res hodili 6 ur, pa še to ne, tamle je privat naprej, tako da če hočete priti do sem, morate dati v GPS kmetijo. Plahuta. Plahuta. To je malo naprej od mesta Senovo. A si pripravljena? Zelo. Ajde, gremo. Greva. Tam sem si vzela čevle za povodi, take za visokogorje, čevle z Gore-Tex membrano in pa barefoot. Santeli mislim, da za danes ne bojo. Gremo. Meni je toliko vroče, ki pa tako niti ene kapljice po tu nimaš. Kako je to možno? Ja, ne vem, pač. Geni, bom rekla. Ja, ja. Ti si rekla, da, v bistvu, da ti je tako najboljš, ko so temperature ful visoke, ne? Ja, jaz pač, glede na tudi 10 mesecev v letu slabo vreme ali pa pač hladnejše vreme, potem jaz ta dva meseca izkoristim, da načrpam vso to sonce in to energijo, toplo, ki me potem gor drži. O, oh, wow. Ja. No in tudi to, ne. Tudi recimo maraton, dobrodelni, si takrat tekla, ko je bilo zuni nad 30 stopin. Ja. In si rekla, da so vsi v ekipi ful trpeli, ne bi bilo pa tako, okay. Ja, v resnici sploh nisem čutila te vročine. V bistvu v meni celo tako, da ko tečem po senci, imam pač en tempo, ko prijem na sonce, pa začnem hitreje teč, ker me pač to tako naprej požene. Ok, čak, a maratone še tečeš? Še. Bo šla letos na Ljubljanski maraton? Ne, ker grem v Berlin. A drugače pa šla? Verjetno bi šla, ja. A ni tako občutek, tako kot da bi bile v enem amazonskem pragu, oziroma se tam sploh še nisem bila. No, ampak vse, ne. Ja. Verjetno je se tako človek počut. Mislim, lepš mi je, kakor je zgledal na slikah na internetu. Absolutno. Tako prav eksotično. In ful mi je všeč, da si šla glih ti zraven, ker ne vem, če bi dobila kakšno žensko, ki bi bilo tako, a ja, malo po blatu, pa čez vodo, ni panike. Ja, sej res ni. To je narava, ne. Ful dober. In pa mi v bistvu Irena še pove, da je bila tvoja mami, je bila prav kaj predsednica planinskega društva. Mislim, vodja, ja, planinskega krožka, no, na osnovni šoli, kjer sem jaz obiskovala. No, pa si ful hodila. Ja, smo morali kar hoditi, ja. Kam smo šli, ja, ne vem, bili smo v vseh teh ulicih, pa recimo Dražgoše, pa na Golico, pa Škrlatica, Triglav, Prisojnik, vse se ne spomnim vseh teh. Zdaj ne vem, a je tole že ta prvi slab, po moje, da ne. Malo je mejhen. Pa ja, preveriti. In se prepričamo. Tako. Zdaj bova pa Indiana Jones. Wow! Yes. A to ti je všeč? Ja, seveda. Adventure. Okay. Yeah. Se treba pa kar fajn držati, pa ful je spolsko. Tako da po zimi jaz tukaj ne bi šla, poletje pa.
Evo, slab Bojanca. Wow. Čudovit. Wow, pa ful ima veliko vode za poletje. Ponavad moram goste prganjati, tle Irena, ne, moram pa brenzati, ona je ko antilopa. Ko ja. Greš, ko lešek. Kam greva zdaj? Zdaj greva pa do slapu pekel. Ja, in to je v bistvu zadnji slap, pol se pa malo prešvercava na štop. Ja. In se zapeljeva do tretjega slapu. Zdaj smo pa hodili do sem, koliko časa bi rekla, ne? 20 minut, 20 ampak, minut. Ja, ker sva si vzeli čas, da občudujeva vso to lepoto, ne samo, ja. Da, ne, ampak da pa tudi malo postaneš, tako da ja, ne 25 minut. Zdaj pa še 20 minut. Tako. Irena prav, da je tekmovalna, ki je najbolj? Pa kje? Ja, posotno, mislim. Šport najbolj. Tako pač tudi v mojem karakterju. Zato mi zdaj tako dobro gre, ker se učim za eno aplikacijo jezik. Ja. In seveda tekmujem, ne. In lahko rečem, da zdaj znam francoščino. Čak pa znaš, zdaj se prav zaradi opere itak mora znati nemško, ja. Italijansko, slovensko, ja. Angliško, pa še francosko. Ja. Pet jezikov znaš. Pa še hrvaško. Šest? Wow. Ne, tu zame je eno in isto, tako da, okej. Okay. Stari, zdaj pa da so na Triglavu. Kako se spremeni tale teren. Ja. Čak v Gani, odkoder prihaja tvoj oče, ja. Se pa govori, a se angliško govori? Angliščina je uradni jezik, ja. A, okej. Okay. A je še kakšen neuraden? Ne, ne, pač. A ja, tako. Ja, mislim, ne, imajo pa še druge njihove, ne, bom rekla, kako se reče, domače jezike, no. A si se kakšen ga tudi naučila še tam? Ne. Okej. Okay. Sej lihto nekaj sem v intervjujih, sem tako brala, da ti kakšni pripisujejo tako, ja, saj ti si tudi, mislim, ti si afriško dekle, ampak ne, ti si pač rojena v Sloveniji in tudi tvoj oče si rekla, da se v bistvu ful zelo dober zliv z okoljem in da se je celo naučil tudi slovensko kulturo, pesmi in da je res tako, da so ga vsi ful lepo sprejeli. Ja, v resnici tako, kot mora biti, ne. Načeloma pravijo, da ne, ko si v Rimu, se obnaša kot Rimljan in on je pač to načelo popolnoma ponotranil in zaradi tega tudi ni imel, bom rekla, veliko težav nikoli. In mislim, da če bi vsi se na ta način lotili, bom rekla, migracije oziroma selitev, potem verjetno ne bi imeli težav in bi v bistvu vsi lahko bivali na enem prostoru. To je pa res. Jaz se spomnim sam tega, da so me vedno pač gledali, da so vedno včasih tudi zijali, ampak ja, da sem bila pač vedno opažena, opazovana. Kaj danes ni nač, ki danes je, veš, se mi zdi, smo vsi izliti, tako. Ja, no, kaj pa vi. A ja, da ne. Bom rekla tako, da sem se res zdaj zlito počutila, sem se v bistvu zdaj, kaj sem bila v Ameriki, no. A res? Sem čisto iskrena. Zanimivo. Ja. Kako se pa recimo tako spomneš odraščanje v novem mestu? Mislim, jaz sem imela same privilegije, ne, men pač ni bilo nikoli težko, tako da v bistvu absolutno je to zasluga moje mame pa očeta, ki sta ustvarila to okolje okoli mene, da pač nismo imeli težav, sestro. Sigurno neki pripomore tudi kraj, kjer so odraščali, ne, pač, tako da, mislim, moje otroštvo je bilo res lepo otroštvo. Ja. Mami je bila, se pravi, ravnateljca, poučiteljica, ja. Oči je pa kaj delal? On je bil pa, on je pa metalurg po izobrazbi in je delal v bistvu v tovarni avtomobilov in je bil v laboratoriju, v službi. Wow. Ja. Vidve sestro sta bile pa najprej za arhitekturo. Ja. Kdo te pa pol za petje navdušil? V bistvu ravnatelj glasbene šole, takratni gospod Zdravko Hribar, je prišel s to nenavadno idejo, da bi jaz postala operna pevka. Ja, ampak na podlagi česa? A si se ful, že kot mehna punčka, da vem, uponašala operne pevce? Ne, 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 to sploh ni zgodba od majhne punčke. Ja, mislim, jaz sem kot majhna punčka že veliko pela. Ja. Pela sem res veliko in povsod, potem sem pa igrala prečno flavto v glasbeni šoli,
Tako da ja, v bistvu to je bilo nekako, pač glasba je bila vedno, vedno del mojega življenja in ogromno sem pela po zborih, pa po kakšnih skupinah. A lahko verjamete, da je ta ženska stara 50, pač jaz sem mislila tako, ajde, tako kaj jaz tam nekih 33 vredi. Pač to je noro, ti si res taka lepotica. Hvala. Verjetno ti to veliko moških pove. Ja, zanimivo recimo v gimnaziji sploh ne. Ne. Res ne? Res ne. Mogoče si pa tako kao ono vino nekaj z leti še bolj žlahko. Ja. Ne, dejstvo je, da smo bili sestro, pač očitno neka celica skozi skup, pa pol mogoče so se bali. Naju, ja, tako da. Ne, jaz, dobro, neki so geni, neki je sigurno Lebenseinstellung, ko se reče, življenjska. Mišljenje. Tako, ja. Da pač, jaz sem kar nehala štetom okoli 33. Ok, pa moram jaz zanehati štet. Tako. Super, ja. Tako. Pa moj poklic me vedno znova vrača mladim ljudem in jaz sem praktično v vsakem projektu sodelujem z nekom, ki bi mu lahko bila že zdaj mati, a ne. In potem jaz, ja, sem pač na tistem nekak, v tistem krogu, s tistimi mislimi, s tistimi, bom rekla, dejanji, ne vem, nekak tako se pogovarjamo in se mi zdi, da odtle tudi to mladostno energijo črpam, no. A še kakšen tak recept? Tek mogoče? Dobro, ja, tečem veliko, ne, seveda pa pač poskušam kot pevka, moram vsaj 8 ur na dan spat. Mislim, okay, jaz si tu... lepotni spanec vidiš. Lepotni spanec, ja. Zdaj, no, bom rekla na starejša leta, bom rekla na stara, na starejša leta, sem pa začela tudi neko to, bom rekla, malo bolj negovalno kozmetiko uporabljati. In tukaj se pot konča. Smo malo spregledali, tukaj je neka vrv, ki bi mogla biti potegnena, se prav ne, da se tukaj ne hod. Ne. Moram zelo pohvaliti, da je zelo dobro varovana pot. Ja, res je. Pa skozi neke stopničke, tako da tole društvo se zelo trudi in damo 10 točk. Ko je prišel na pomoč gospod Toni in je povedal, da je treba kar klele med krave jeti. Lahko postavite še eno tablo zraven, kjer piše kar med krave. Irena, ja. Kaj prav Toni? Pravi, da v bistvu je to košno-pasni sistem. Ja. Sicer na enem koncu se krave pasejo, na drugem koncu kosi, potem pa obrne. Se pravi, tukaj ni vedno tega pasterja. Se pravi, ne greš vedno mim krav. Ne, vedno ne greš mim krav. Danes smo pa to srečo. Tako je. Pravi, ti si mezosopranistka. Kako ja. Se pa to določ, kdo je kaj? Ja, tudi se ti kar ob rojstvu, bom rekla, določ, odvisno, kako ti zraste ta glasilki. Ja, na podlagi, bom rekla, dolžine glasilk se določa, pa seveda tudi na podlagi barve glasu, ja. Pa potem, kje imaš te prehode, rečemo mi, tu so pač posebni toni, na katerih se glas pač obnaša na določen način in na podlagi tega se potem določi. Zdaj, nisi pela opere samo v Sloveniji, tih sva se v avto pogovarjali, da ti si bila tudi tako 2 meseca v Parizu. Ja. Celo takrat, ko si bila še mlada mama. Ja. Lih takrat so te poklicali. Ja, veš kaj, načeloma kličejo zveri, zdaj pa vmes, pa pa še malo rodiš. Ja, res je. Ja. Recimo, kje ti je bilo pa najbolj delati za te operne predstave? Mislim, jaz moram reči, v Parizu sem se fenomenalno počutila. Vadili smo v Bastili, ki je pač, ne vem, peč tukaj v gor, peč tukaj dol. Takrat vem, da sem, ker je bil pač moj otrok 7 mesecev star. In v bistvu prvi dan sem dobila 40 vročine, mastitis, vnetje in sem ležala najprej en teden. Tako da pa sem prvi dan, ko sem prišla po enem tednu, sem skup padla. In potem so me, tako je bila medicinska sestra tam nosila, so me odnesli in meni bilo noč, seveda, pač izčrp, mislim ta, ne, ker sem pač ležala, pa ker sem imela tisto vročino pa to. In potem sem dobila neke kapljice in potem nisem smela pol ure, sem morala ležati.
tak sistem, ne, da pač vse to mora biti tako. Okay. Imela sem svojo, ne vem, maskerko, svojo garderoberko, svojo frizerko. Tako vsak, pol po premieri, smo imeli vsak tret ali pa četrt dan pol še predstave in me je zjutraj poklicala, bonjour, danes večer imate predstavo, želim vam lep dan. Wow. Tako da tiste je bilo res ena taka čudovita izkušnja. No. A pa si predstavljaš, da bi kdaj prav živela tako v Parizu več let, pa ne. Tam delala? A ne? Ne. Jaz lahko živim samo v Sloveniji. Wow. Absolutno, ne, nikjer druge. Zdaj sem se pa spomnila, da si pa v enem podcastu pa rekla, da se pa vsem počutiš kot doma, takrat, ko stopiš na tla Gane. Ja, to je pa čeprav poseben... Čeprav nisi velikrat. Ja, to je poseben občutek, ki po mojem pride ravno zaradi tega, ker... pač... Zakaj recimo ne moreš, misliš, da je ta občutek? Ne moreš zatajiti svojih, bom rekla... svojih korenin na neki način. Ne? Pač ja. To je vendarle očetova domovina in jaz sem del njega. Tako da, ja, je pač en tak poseben občutek. Ne vem, mogoče za te, sicer tam sem presvetla, tukaj sem pretemna, ampak mogoče, ko imaš kar naenkrat same atije okoli sebe, pa pol imaš občutek neke take, ne vem, ne znam opisati. No. V bistvu se nahajamo pri Župančevem mlinu. V tej dolini je bilo kar nekaj teh mlinov. Ta je bil namenjen za prebivalce vasi Losce. In tu vidimo, da je pač v globeli. Zato so uporabili material, ki bi tu najbolj na razpolago. In to je bil lahki kamen ali lehnjak, ki ga je tale stena polna. Ne? Vi ste meni. Viva s Tonijem, komi živiva. A je tako, Toni? Je. Ja. Irena pa tako v redu je. Res je vroče. Ja, pa tle ni, no, v senci, pa res ni. Zato, jaz se tukaj. Ja, tako je. Peko! Wow. Oh, tole tok pa še. Poglejte prave temperature. Meni v bistvu kar pejžal, da nimava kopalk. Ja, bi kar pasala takale osvežitev. Drugače je tudi ta ful lep, čeprav mušicam dobila oči, mi je bil pa ta prvi za odtenek lepši. Ampak sta oba ful lepa. Čevli so pa kar zelo blatni. Tako da ne vzeti tistih najnovejših čevljev za takle pohod. Tam je tabla Ajdne peči. In namesto desno k Ajdnim pečem greste levo k Slapu. Pekel. Za nazaj greš pa v bistvu sam po isti poti, takole dol. Ali se pa znajdeš? In greš. Tle in te en z avtom zapelje do tvojega avta. To ne bi smela povedati. Čeprav, ok, tisti, ki hodijo v opero, te zelo dobro poznajo, se mi zdi širša Slovenija, te je pa najbolj spoznala kot žirantko v šovu Znan obraz ima svoj glas. Ker si bila una ta simpatična Irena, ki je vedno nasmejana. In si nekje rekla, da si to vlogo sodnice z veseljem sprejela, medtem ko vlogo na talentih pa ne bi. Zakaj? Ja, v bistvu sem jo tudi zavrnila, ko so me za talente sprašvali. Veš kaj, razlika je v tem, da jaz sem pevka, se pravi sem strokovna na pevskem področju, kar pomeni, da težko ocenjujem jaz osebno plesavce, ne vem, džunglerje, cirkusante, akrobate, karkoli že. In tam lahko za svojo odločitvijo stojim. Druga stvar je bila, da noben ni ven letel po naši vdaji, kar pomeni, da se nisem mogla nobenemu zameriti, ja. Ker to mi tudi težko. Potem tretje, no, najbolj pomembna stvar je bila pa, da
so v bistvu, okay, tekmovalci so tekmovali za čast in slavo in za denar, ki je pa šel v dobrodelne namene. V bistvu tle so me pa nekako dobili, ja, ker pač smo zbirali za mlade upe in športnike in znanstvenike in umetnike. Se pravi, vsa področja so bila pokrita in to mi je bilo res v neizmerno veselje. Aha, se pravi, čeprav razumem, pol se velikrat odzoveš na te dobrodelne stvari. Ja, vse. Tudi ta tek dobrodelni maraton, ja. Si tekla te čez občine, nekaj sva že omenili ja. In si dejansko pol, ti si tekla, ja. Pa si se pa ustavila in pela in tekla, ali pa si ful fušala. Mislim, kako ne. To sploh izvedljiv? Ne, si sem se ustavila, ker sem pela, ne? Ja, to ja, ampak pa sem pa spet naprej. Koliko časa si se ustavila? Kakor je dolga skladba. 2 minuti, 3, 4. Čak, in ti si od teka se ustavila in tako je začela pet? Najprej mi je tonski mojster dal mikrofon. Ne. Ja, pa sem pa pač pela, pa sem pa eno tako fino oblekco sem imela, da sem se tako, kaj nisem hotla taka, pač vsa, ker takrat sem bila, pa tudi vendarle malo preznojena, sem imela eno tako obleko, ko sem jo dal čez, ne, ja. Mikrofon, pa sem pela, pa dol obleko, mikrofon stran, pa naprej. No, skratka, ja, to je bila moja ideja, zato, ker sem med korono, no, pač sem ugotovila, da je v bistvu moje čustvovanje poteka preko odra, preko glasbe, da nekako vse, kar se v meni dogaja, se pač manifestira skozi petje. In ker tega ni bilo, ker so pač nas takoj zaprli, ne, zaprli so pa seveda najprej nas, pa še športnike in sem pa si rekla, dobro, če ne moram na odru pet, bom pa pač na cesti. Letos se mi zdi, da imaš pa tako ful nekih projektov, neka. Takrat, ko sem te jaz klicala, si imela res polno sezono. Ja. Zdaj si tudi ne pepelka, ampak prepelka. Ja. In igraš v gledališču mestnem, a ne? Ne, v mladinskem gledališču. V mladinskem. Ja, no, čudno. Bom šla pogledat. In boš v bistvu septembra spet začela novo sezono, a ne? Ja. Poleg tega si pa v bistvu tudi aktivna v Novem mestu. Kaj pa tukaj ustvarjaš? Ja, v Novem mestu pa bomo imeli spet ponovitve tudi predstave operne Kit na plaži, in sicer novembra. Potem pa spet bomo spomladi organizirali pevsko tekmovanje mednarodno. Mednarodno? Ja, zdaj že bo 6. leto zapored. In se lahko kar malo pohvalim, da imamo finale z orkestrom, kar ni tako običajno za taka tekmovanja, no, na tem območju. Kaj to pomeni, da bojo peli vsi z orkestrom? Ja, finalisti, ki pridejo, tisti pevci, ki pridejo v finale, ja, pojo ob spremljavi simfoničnega orkestra. Wow. Ja. Wow, prva kapljica potu na Ireninem obrazu. Zdaj lepo je, 1 uri pa pol. Kjeri so pa poleg petja pa teka še tvoji ljubi hobi? V bistvu, kaj pa vem, no, zelo rada pač sem gostiteljca, zelo rada kuham, pečem torte. Rada imam, recimo, zdaj sicer letos mi ni uspelo kaj dosti cvetje vzgojiti, ampak doma sem imela prejšnjo leta cvetje in potem izdelujem šopke iz tega cvetja. Predvsem sem rada z dobrimi ljudmi, nasmejanimi ljudmi. Ja. Ja. Zdaj smo pa že kar naenkrat tukaj pri tabli, pri slapu. Bojavnik, še tretji slap, ki ga bova obiskali danes. Ja, čaka na jo, koliko je? Je 10 minut, ba je. Slabih 10 minut. Zato, ker se da z avtom priti čist do tukile. Treba se je znajti v življenju. Glede na to, da sta sestro dvojčici, ja. Sta verjetno ful povezani. Ja. Je tako. Kako je pa recimo mami prvoma pazila, da ni naredila prevelikih razlik. A si čutila, kdaj je to? Joj, groza. Kaj? Pritiravala je, absolutno. S čim? Ona je tehtala, ki je nabrala regrat za najo, pa je tehtala na tehtnici, da bo dobili vsaka enako. Ja. Kaj bi pa rekla, da ti je oče dol neki tazga, recimo kakšen tak nasvet dobronamerni, ki si ga še zdaj tako vrtiš v glavi. Najboljši, recimo, na svet, ki ti ga je dal oče. Jaz težko rečem, da je bil tako en na svet. Jaz mislim, tako ta življenjska drža, no, ki jo imam enako kot on. Pač dobro se z dobrim vrača,
pozitivna moč mišljenja. Če zaupaš vase, pač je veliko možnosti, da bojo tudi drugi vate zaupali. Ja. In, to? Tako, ja, v tem smislu. Pač wow. Vse te, pa da je družina zelo pomembna, tu sta pa oba z mamo. No. Jaz bi rekla, da je bilo tole bolj 5 minut hoje. Ja, res je. Ja. Tu se skepni noč, tam dol se iz ceste spustiš. Ja. Zdaj imam pa dilemo, a mi je najlepši ta ali ta prvi? Različna stvari. Pravijo, da cukr kom culec, ne, dobre stvari pridejo na koncu, da po mojem bi jaz kar tega izbrala. Ja. Zaprav se splača, če se vam ne da 6 ur hoditi, se pripeljate z avtom tukaj in potite 5 minut. Ja. Yes. Res je lep. Mi da so zdaj videli 3 slapove od 4, se pravi, ja. Kjeri 4 slapovi so tukaj pod Bohorjem? Ja, pot ste začeli pri slapu Bojanca, potem ste se usmeli proti slapu Pekel, spustili se slapu Bojavnik in potem se zdaj nahajamo pri slapu Bojavnik. Dejansko Bojavnik izhaja iz staroslovenščine, bojati se, bati se, torej ljudje so se bali, verjetno tudi že zaradi hrupa, ki ga ustvarjajo slapovi. Zato je tudi verjetno pekel, no, in pa ubijavni, ker se pa voda tam ubija. Ne. No in v bistvu se je ta zgodba o bohorski slapovi začela leta 2000 z nastankom brošure Naravne zanimivosti južnega pobočja Bohorja slapovi v sodelovanju z dr. Movžem in pa magistrom Aničičem. In takrat smo jih dejansko locirali, izmerili, opisali in izdali brošure. Kjer od teh 4 slapov je pa v bistvu največji? Mislim, da se nahajamo ravno pri tem, to je slap Bojavnik, kaj ti pomeni, da vemo, da slap, ko izmerimo slap, ni samo od tam, kjer se voda prelije v globel do Tolmuna, ampak ja. Imamo lahko tudi večstopenske slapove in slap Bojavnik je večstopenski, torej se voda zlije v prvi Tolmun, se prelije v drugega in dejansko tudi vesti spodnji del sodi pod dolžino slapu. Zdaj čaka pa še to zaključno dejanje. Ali si kaj lačna? Jaz sem vedno lačna, odgovorim. Super, okay. Ker zagreva pa do gradu Reichenburg, kjer je ena fantastična restauracija. In se bova mastili. Ja. Se vidimo tam. Prispeli sva. Do gradu Reichenburg in do restauracije A3. Bova vprašali, zakaj A3. Sva pa zdaj v novi opravi. Zdaj sva kar 2 pepelki oziroma prepelki. Ti igraš prepelko v predstavi. Res je. Zakaj prepelka? Ker v glavnem prepeva. A, to je fora. Ja. No, zdaj pa se gremo mi kulinarično razvajati. Opa, cupa. To pa nismo pričakovali. Dobar dan. Dobar hvala. Dan. Vojte naprej. Hvala lepa. Hvala. Cool. Nahajamo se v prvi Peninoteki v Sloveniji, kjer bomo danes začeli naš prvi pozdrav in pa prvi kozarec penine. Opa, na vroče poletne dni. Evo, tako, ne? Že kar tukaj bomo jedali. Ja, en tak pozdrav iz kuhne, nam je pripravil naš Matjaž. Takole. Tako, začenjamo z prvo Zero Waste princip kroglico, ki je v bistvu podpis naše restauracije in pa ribogojske tradicije. Gre za pripravo postrvi, ki je v bistvu tiste koščke ribjih filejev, ki nam ostanejo, ko oblikujemo fileje za glavne jedi in v bistvu odstranimo tiste repke, odstranimo od kože in kosti, naseklamo na neke vrste tatar, povežemo z ekološko belo polento, vse skupaj dopolnijo sveže zelišča iz naše grede. Tale kinder jajček pa je v bistvu, mi mu rečemo, taka korenčkova emulzija, gre za maslo, v katerega umešavamo korenčkov pire in pa korenčkov sok. Tole je kar malo prehiter zginilo.
Jaz bi tako teh krogalc pojedla 100, ker tako na kauču, pred televizijo, to je tako dober. Ampak to je začetek. To je tako, da začetek. Gremo zdaj še v naš degustacijski meni in bo še vsega na koncu preveč. Romanska dvorana. No, kira je tvoja najljubša opera? V bistvu, do nedavnega je bila, bi rekla, Carmen od Georgea Bizeja, ampak zdaj je pa Svadba od Ane Sokolovič. In s to opero gremo 23. avgusta gostovati v Šico, v Stil. Pa. Si pa ziskaš kaj iz kakšnega kataloga. Kaj lepo. Najljubša vloga izven opere ti je bila pa kjera? Ja, kar za razmisliti. Mogoče pa glih zdaj ta prepelka, no. Res? Ja. Ker je en tak moment vmes, zelo je, bom rekla, dobro, ni čisto zgodba mojega očeta, ampak vendarle je prišel od nekod in se je moral, dobro, on se ni poročil zaradi ne zelene karte ali pa tega, ampak se je poročil iz ljubezni. Ampak vsen se je moral pač nekako vklopiti v to okolje in tam imam eno sceno z očetom, ki ga igra Dario Varga in tam zelo težko v bistvu. Potem nadaljujem, ker je pač taka, takrat se zgodi, mislim, takrat se pač pokaže, kako v bistvu na najo gledajo zviška in kako najo pač na nek način morda celo prezerajo in takrat se borim zelo v bistvu s svojimi občutki, bom rekla, na odru in sicer resničnimi in zmeri tako, mislim, moram kar se potrude, da spelam pol na naslednjo pesem naprej. Brez sos. Oh, wow. Izvolite. Hvala lepa. Takole, tole je naša hladna dimna na posteru, jo tudi sami prekajujemo. Pod njo je taka sveža ingvarjeva omaka s koriandrom in pa pomarančni moljem, ki lepo vse skupaj poveže. Tole zeleno čez je tak petršiljev pireko, kar mojo se rečem, okoli hrustljav črni sezam in pa še cvetovi žajbla. Tako da, izvolite uživati. Jaz sem bila pa prepričana, da je to losos. Ja. A ne? Take barve. In paše. A si drugač bolj za ribje jedi ali mesne? Ali veganske? Jaz bi rekla mogoče ribje. Če imam za izbirati, ponavadi vedno ribo zberam. Nikoli ne bi ugotovila, da je to petršilj. Pa se mi zdi tako, da je vse lih prav doziran. Ingvar je lih tako, da ga lahko občutiš, ampak ne zmot. Ja. Takole, izvolite. Hvala. Nadaljujemo z sveže sotiranimi lisičkami, ki so v bistvu začinjene s čemaževim pesnom, ki smo ga sami nabirali, ko je bila sezona in si ga shranili za te začetne poletne dni. Kombinacija lisičk in čemaža se lepo poveže z tako omako na osnovi vinske gobove redukcije, ki se z ogromno zelenjave dva dni kuha, reducira in pa potem lepo poveže in oprime na naše lisičke. Na vrhu je pena iz mladega krompirja, hrustljava kvinoja in pa gorska kreša za malenkost pikantnosti in pa strukture. Hkrati pa tudi malenkost dekoracije. Zelo, zelo dobro. Ja, kako bi opisala te okuse? Božanski. Kaj pa tam v oddaji Kuhinja na kolesih? Kaj ti je bilo pa tam najbolj všeč? Se pravi, sestro sta to vodili. Ja, sestro sva imeli to oddajo. Ja, v bistvu sem bila presenečena, koliko res odličnih restauracij gostilen imamo v Sloveniji. Na enem takem mehnem koščku, ja. Ker mi smo pogrivali samo Gorenjsko v resnici. Ja, v bistvu najbolj naj je navdušil pa Primož iz gostilne Partolc na Sorci. Takole, nadaljeval bomo z poširanim filejem smuča, je bil jed v Savi, s
se pravi poširen, počasi je bil pečen v pečici, v maslu. Na vrhu je taka hrustljava zelena, potem zraven smo dodali pečeno zeleno, pekla se je 3 ure v soli. Čez je nahladno zmarinirana zelena in pa topa s jabolka, malo z svežino, potem malo svežih zelišč in pa na vrhu še hrustljavo rjavo maslo. Ker smučne, če ni dober soljen, je lahko ful brez okusa, pa da vidimo. Tale zelenjavca tako dobro skupaj poveže in se mi zdi, da je glih prav soljen. Jaz ne maram preveč, ne pa tudi premal, tak da breka, da je v reji. Takole, smo pri najslajšem delu kosila, pripravili smo vam domač sorbet iz svežih 100% jagodni sorbet z minimalnim dodanim sladkorjem. Položene je tako vaniljevo kremo z bourbonsko vaniljo, spodaj je vafel oblic jagodno čokolado, sveže jagode in pa na vrhu malenkost melise za dekoracijo. Pravda, da sladica ali vse povoz ali pa nadgradi. Ja, no, tukaj je definitivno nadgradnja. Kaj smo glih par razvada, kira je tvoja taka najbolj, pa ne bi rekla škodljiva navada, ampak taka razvada, ki bi res težko brez nje. Ne vem, če je to razvada, navada, razvada, karkoli že pač je, ampak meni je ultimativen izraz dopusta, počitka, sproščenosti, da sem lahko cel dan v pidžami. Resno? Ja. In si? Sem. Wow. Kira je pa recimo gospodinsko opravilo, ki ga najbolj sovražiš? Likanje. Če bi lahko kdorkoli iz celega sveta prišel k tep na kosilo, koga bi povabila? Ne vem, izbiram med Morganom Freemanom, Barackom Obamo in Nelsonom Mandelo. Wow, dober trio, pa lahko vse. Ja, lej. Če ti zdaj le dam milijončka, kaj bi naredila z njim? Milijonček po mojem ne bi bil dost, ampak recimo, če bi nekaj milijonov zadela, bi verjetno dala obnoviti vse fasade v Novem mestu, v jedru, ožjem centru Novega mesta. A imaš še kakšno željo se naučiti neke vrline, ki jo ne znaš? Ja, flamenko. Res? Ja, sem bila zdaj že na 2 tečajih v Španiji in mi je bilo super, tako da nadaljujem s tem. Če bi se mogla skozi v eno in isto oblačilo oblačati, kakšen stil bi si izbrala? Absolutno sproščen, mislim, tako pač. Zelo dobro se počutim recimo v temle. Takih lahkih oblekcih. Ja, ki jih ni, predvsem, ki jih ni treba likati, ne? Koncertne obleke zbiram take, da je čim bolj tako, da jih pač dam v torbo in potem sem ven potegnem in... Kdo te recimo od znanih Slovencev najbolj presenetil, kaj recimo prej nisi poznala, pa si začela z njimi sodelovati in si rekla wow? Kaj sem Špelo Grošelj naprimer spoznala. Skupaj sta imeli predstavo Vročica. Ja, in me je navdušila, mislim, mi dve sva se res super ujeli. Draga Irena, meni je bilo ful prijetno v tvoji družbi. Ohranjaj še naprej to mladostno energijo in srečen zakon, ne? Je, hvala. Pa si rekla, da je to tvoj prvi in mož, ki je še vedno vreden pohvale. Ja. Jaz se ful veselim, da pridem še na tvojo predstavo, tako da če te želijo gledalci spremljati še naprej, te najdejo kje? Ja, najdejo me v Mladinskem gledališču, kjer bom pela Prepelko, 16. pa 25. september v novi sezoni. Drugače pa novembra v Novem mestu, kjer bom pela Kit na plaži, mislim v operi Kit na plaži. Pa pač... Na Instagramu, na Facebooku, tako. Pa mogoče še kdaj na televiziji. Ja. Vam pa želiva lepo poletje in pejte tukaj le na obisk do bohorskih slapov. Ja. Ajde, čau, čau. Ja.